Prisrčen pozdrav vsem prisotnim in najlepša hvala vsem, ki ste kakorkoli sodelovali, da je do tega posebej prišlo. Jaz bom kar prebrala. Torej, cilj odgovornih prizadevanj kmetovanja mora biti pridelovanje potrebnih količin zdrave hrane za zdravo prehrano prebivalstva na način, ki zagotavlja ohranjanje plodnosti zemlje, zdravje kulturnih rastlin, živali in človeka. Po upih, da bo uporaba izoliranih substanc in globalna delitev dela prinesla v povečanju pridelkov in nizkih cenah hrane več blaginje, se prebujemo v situacijo, ki metodo kot industrija razvitega kmetijstva diskvalificira. Potrebo, da se kmetijstvo ravna po načelih trajnosti, ki jih ne določa človek, temveč narava kot taka, povzemajo po pionirskem delu potrošniku in naravi zavezanih združenj, tudi države. V Združeni Evropi imamo uzakonjena pravila in priporočila za razvoj ekološkega kmetijstva, ki pa ga države članice ne vrednotijo enako. Delež ekoloških površin v podatkih 15. leta je v Evropi 6,2, v Avstriji 20,3, v Švedski 17%, v Estoniji 15% in je v porastu. Skupne površine ekološki rabi uvrščajo Slovenijo z 9% za leto 16 v skupino držav, ki kot v tujih virih beremo, ekološkemu kmetijstvu ne namenja pomembnosti. Če odštejemo travinje, smo namreč deležen ekološkega kmetijstva na samem repu Evrope. Prav država z visokim deležem ekološkega kmetijstva, kot v Avstriji ali Nemčiji, so v zadnjih letih prizadevanja za dodatno povečanje deleža ekološkega kmetijstva zelo močna. Mere v ta namen segajo od vse državne promocije in finančnih spodbud do stimulacij organiziranega posredovanja dobrih izkušenj od kmeta do kmeta, brezplačnega strokovnega spremljanja kmetij v preusmerjenju in tako dalje. V letošnji številki ena revije Ekologija in kmetijstvo odkrijemo članek, pretežni del absolventov državnih kmetijskih šol v Nemčiji, znanjem, ki so ga za opravljanje ekološkega kmetovanja dobili, ni zadovoljeno. Svoje zahteve so izrazili takole. Želeli bi, da se pri strokovnih predmetih nameni ekološkemu kmetovanju najmanj 40-50% vsega časa. 74% vprašanih absolventov želi, da vsebine, ki se nanašajo na ekološko kmetovanje, integrirajo v prav vse predmete, ki se poučujejo. Želijo, da se uvede kot blok predmet ekološkega kmetijstva v vse učne programe. 80% vprašanih želi izobraževanje v izključno ekološkemu kmetijstvu namenjenih šolah in ne pretežno, temveč izključno. Zahtevajo, da se učitelje vključi v nenehno dopolnilno izobraževanje. Pričakujejo, da učitelji strokovnih šol osebno ne nasprotujejo ekološkemu kmetovanju. V pouk naj se vključi več ogledov ekoloških kmetij in več gostujočih predavanj ekoloških kmetov. Integracija praktičnih izkušenj, sposobnosti in vprašanj, ki jih zastavlja praksa, so zanimivi za vse študente. Nezadovoljni so nad tem, da učenci konvencionalnega kmetovanja skoraj da nimajo predstav ekološkega kmetovanja. Menijo, da jim šola ni dala dovolj potrebnega znanja in se praviloma po končanem šolanju za ekološko kmetijstvo dodatno izobražujejo. Če koga zanima, vam dam spletne strani, na katerih je to objavljeno. Nemčija ima pri tem 5 poklicnih in strokovnih šol za pretežno ekološko kmetijstvo, ima 2 šole z delno ekološkimi vsebinami in 5 državno priznanih možnosti za izobraževanje na področju biodinamike, katerih nosilci so biološko-dinamična društva in združenja. Pri manjkaju, o katerih govorijo absolventi kmetijskih šol Nemčije, pretežno ekološke usmeritve, so pri nas nedvomno še bolj prisotni in razmislek o ustreznem prilagajanju potrebam je tudi pri nas na mestu. Če odštejemo travinje, smo z deležem ekološko obdelanih površin resnično na repu Evrope.
Potreba, da razvijemo in povečamo delež ekološkega kmetijstva, je velika in je nujna. Kako bi torej dober razvoj najbolje spodbudili? Potrebna bo predelava učnih načrtov strokovnih šol vseh nivojev. Nujno bo izvajanje dopolnjevanja znanja učiteljev in profesorjev za to področje, pa tudi čisto vse kmetijske stroke, ne glede na rang in področje delovanja. Ker je res, kot pravijo, da imamo radi le tisto, kar poznamo. Torej moramo ekološko kmetijstvo najprej poznati, da bi ga znali ceniti in širiti. Naloge za uspešen razvoj ekološkega kmetovanja bo treba položiti v čim večji meri v roke tistih, ki so doslej na tem področju pokazali prodornost, strokovnost in zvestobo. Vsaj za začetek je treba poskrbeti za kompetentno širjenje znanj, ki jih v Sloveniji v teoriji in praksi že imamo. Na vseh področjih pa bi bilo potrebno sodelovati z ustreznimi uradi in združenji v tujini, denimo Avstriji, ki nam je pri razvoju ekološkega kmetijstva lahko vzgled. Za našo stroko in šole pa zagotoviti tudi najodličnejše tuje gostujoče predavatelje. Metode in način izobraževanja kadrov za svetovanje, kontrolo in certificiranje slovenskega združenja DENETA so zato lahko dober primer. Jaz se vam lepo zahvaljujem in apeliram, tako kot je moj predgovornik rekel, s vašemu sodelovanju. Jaz upam, da tudi pri DENETA najdemo ljudi, ki bojo razen skrbi za svojo kmetijo, posvetili primerno veliko časa za tako sodelovanje, ki se tudi zahteva svoje. Hvala lepa.